Dragi otroci, spet je tu samo za vas Prešerna pravljica za kratek čas. Sneženi mož. Sredi širne poljane je stal sneženi mož. Dolg korenček je imel za nos, črno oglje za oči, pa velik klobuk na glavi. Stal je tam in se kislo držal. Kamorkoli je namreč pogledal, je videl sam sneg. Sneg, bel sneg. Bil je razočaran. Zemljo si je predstavljal drugače. Pisano. Ne belo. Slišal je, da so na zemlji rože. Pisane rože, vseh vrst rože. Ampak tukaj nekaj ni bilo v redu. Mislil je in mislil, ampak kaj ni v redu? Namrščil je svoje čelo in ugotovil. Že vem. Rože so nekje drugje, ne tukaj. In potem se je naslednji dan odpravil na pot. Najprej je srečal zajčka. Zajček je grizljal tale zeljni kocen. In ga vpraša. Je to roža? Zajček pa reče. Roža? Ja, je to roža. To je zeljni štor, ti štor in ne roža. Škoda. Pa sem mislil, da je roža. Kje pa bi lahko našel kakšno? Bogi, ti sneženi mož, nikoli ne boš našel rož, ker si iz snega. Da ne bom našel rože, ker sem iz snega. In je šel naprej. Prišel je do gozda in smreke, drevesa v gozdu so bile pokrite z debelo snežno odejo. In spodaj pod vsemi temi velikimi smrekami se je skrivala majhna smrečica. In ko jo je snežak zagledal, jo je skliknil. Aj to, roža! In slišala ga je vrana, ki je bila zgoraj na smreki. Bedak in ne snežak. To je smreka in ne roža. Snežak je povesil glavo in vprašal, ja, kje pa naj iščem rože? Pisane rože? Ubogi ti sneženi mož, nikoli ne boš našel rož, ker si iz snega, kra! Jaz da sem bedak. Vrana je bedak. In našel bom rožo. Pisano rožo bom našel. Gre naprej. In korakov je dalje in dalje. Bila je že noč. Prišel je v mesto in zavpil. Hej, halo, a je kdo tukaj?
Vse je bilo tiho. Vsi so spali. In se še enkrat zadaril. Halo! Nihče mu ni odgovoril. V mestu morajo biti rože, je razmišljal. Ampak ni jih bilo videti. Prav nikjer. In potem je prišel do cestne svetilke. In tam je opazil črnega mačkona in ga vprašal, je to roža? Njena svetloba je čudovito žarela v temni noči. To je čisto navadna obcestna svetilka in roža. Bogi ti sneženi mož. Nikoli ne boš našel rož, ker si iz snega. Ma res ne bo nikoli našel rož, ker je iz snega. Sneženi mož je bil žalosten in utrujen. Odvlekel se je čez bližnje dvorišče in sklenil, da si bo malce odpočil. Naslonil se je na prva vrata in zazehal. Vrata so se namreč odprla in ubogi snežak se je skotalil po stopnicah v globino. Groza! In kje je pristal? Prestrašeno je pogledal naokoli. Kako lepo. Česa tako lepega še nikoli ni videl. A sto morda rože? Ste vi? Rože, je zajecljal. Ja, rože smo, je zašepetalo z vseh strani. Snežak se je namreč prekucnil naravnost v sredo cvetličnjaka. Lepo toplo je bilo v njem, da rož ne bi zeblo. Našel sem rože, pisane rože, je vriskal na ves glas. In bil je srečen kot še nikoli. Od sreče mi je tako lepo in toplo pri srcu, je vzdihnil. In tako sem utrujen. In zaprl je svoje oči. Bilo je kot v sanjah. In le kaj je sanjal? Sanjal je, da je na travniku. Da rože lepo dišijo. Sonce, toplo sonce, sije nanj. Ampak njegovih sanj je bilo hitro konec. Naslednje jutro je v cvetličnjak prišel hišnik Pecel in zakličal, kaj je to? Aj to usneženi mož? Ja, kaj pa počne tukaj? Ven z njim! Vzel je lopato in zmetal na dvorišče vse, kar je ostalo od tistega snežaka. Oh, ha, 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 ljubi, ljubi sneženi mož, na žalost si iz snega in zato res ne bi smel hrepeneti po pisanih rožah. Zdaj pa imaš, od tebe ostal le majhen mokr kupček. Potem so prišli otroci in zaklicali, ubogi snežak! Jaj, stopil se je. Postavimo novega in so vzeli ta majhen kupčenk snega, ki je ostal od prejšnjega snežaka in so začeli valiti, kepo za kepo za kepo. Zgalili so tri kepe, jih postavili eno na drugo. Z leve so pritrdili roke, z desno so pritrdili roko, na glavo so mu poveznili klobuk, dva koščka oglja za oči in korenček za nos. In zdaj je bil snežak vesel.
Vesel je bil, ker je mislil na rože.